In prvi sam je pokazao je bil tekoči trak. Pa ti lopaš mi kamor! Ni točke A, ni točke B, ti samo lopaš! In če se igrivo počutiš, ti se dan se lahko še planet se nastaviš. Pa kaj izgledam tako mora? Mene se izgledam tako, da nam krip lopala. Itak ne razumem ljudi, ki hodijo v hribe. Jaz ne štekam, ker svaka vam čas bi kako jaz ne štekam. 8 ur hodiš gor, napiteš do vrha, rečeš, jo, ovo je pule lepo, samo mora biti dosti časti, ker bo tema. Po poti pa še vse pozdravljaš. Zakaj? To je tisto, če smo oba dovolj kupki, ena da gremo v hribe, se poznama, naravno ne dojim poti.